Na letošnji pohod se je podalo okoli 1000 pohodnikov z vseh koncev države. Dogodek jim pomeni obliko gibanja in druženja. Na pohodu hodim z dobre volje, s prijateljmi, dobro družbo. In tu je za kondicije, za zdravje. In ta pohod sodelujem vsak pot, kondicije imamo že tako, da pa se malo razpoložimo in se dobro imamo. In malo se zabavamo, malo pojemo, malo popijemo in tako naprej. Na tem pohodu sem prvič. To, kde se ga bom udeležil še naprej, tukaj sem dobil neka poznanstva, pa to, kde me vesele, da hodim. V vinu se zmeraj najde sreča, veselje, pa srečno, ja. Meni je hoja način življenja in to, kar imajo, kar so naredili to turistično društvo, Otočec, meni je to zelo veliko veselje. In radi, da se tu, znaš, vinograd je pa cviček, ne, da se proklamiran malo po okolju. Sladič je sicer vodnik v Planinskem društvu Krka, ki po tamkajšnjih vinogradniških goricah vodi pohodnike iz vse Slovenije skozi vse leto. In tudi minulo soboto ni bilo nič drugače. Imam skupino 10 planincev, ki bomo šli pogledati malo, kako se je, ki je sneg. To je lepo, ker zadnje pohode ni bilo snega. Pohod s cvičkom med vinogradi ima sicer za tamkajšnji okoliš velik pomen. Ker so zraven v pohodu vključena vsa naša okoliška društva, ki imajo tudi postojanke na samem pohodu, tako da imajo tudi oni možnost se predstaviti vsej skupnosti. Čeprav je pohod družabni dogodek, pa je za člane turističnega društva delovni dan. Pohoda se udeležijo le redarji in spremljevalci. Do zdaj je bilo vedno tako, da nismo imeli nobene poškodbe, nobene nesreče, mogoče kakšen žul in to je bilo vse do zdaj in naj tako ostane. Pohod so tudi letos zaključili s toplo malico ob zvokih žive glasbe.